2, 3, bravo. Kako boste danes animirali otroke, da jih ne bo zeblo? Da jih ne bo zeblo, bi jih malo pogrel mali z muziko in malo svoje točke in ena velika žoga. In kakšne so vaše točke? Moje točke so zelo različne, kar se jih sam spomnim. Moram otroke videti. In koliko otrok pričakujete danes? Ja, to pa ne vem. Ja, čim več. Se navajeni delati v tako hladnem vremenu? Seveda sem. -15 največ v Bovcu.